Člani so srebro v šprintu dodali bron v slalomu, dvobojevanju, spustu in skupnem seštevku. Osvojili smo 4 medalje v 4 disciplinah. Na koncu za malenko zmanjkalo za 4 sekunde, smo zaostali v spustu za Bosanci. Če bi končali drugi, bi tudi skupno zmagali, ampak dobro je. Še bolje je šlo članom do 23 let, ki so vso konkurenco ugnali v disciplinah šprint in spust, ter temu dodali še drugo mesto v slalomu in tretje v dvobojevanju, ter za nameček slavili še v skupnem seštevku. 4 mladinci so nastopili tudi v članski vrsti. Ja, to je bilo nekaj težega, odveslali smo dvojni program, ampak osvojili smo 10 od 10 medalji, tako da mislim, da je več od tega ne bi mogli zahtevati. Moram reči, da sem zelo ponosen na fante, da so se res zelo borili na progi, je bilo zelo težko. Vremenske razmere so bile tudi kar dost zahtevne. Ti rezultati so pomembni za stražo, namreč s tem je straža bolje prepoznavna, kar je pa najpomembnejše je to, da bom rekel tem rezultatom oziroma tem starejšim fantom, ki veslajo, sledi cel kup mladih. V Banja Luki je za stražane stiskalo pesti tudi približno 100 navijačev, ki so se na prizorišče odpravili z 2 avtobusoma. Ravno zdaj pa v straži za raftarje poteka slavnostni sprejem.